Želeli smo, da se stavba v celoti podredi krajinskim prvinam, zato je umeščena za obstoječ nasad češenj, ugnezdena v rob jelševega gaja. Prizadevali smo si v največji možni meri opustiti prometne utrjene površine in si celotno zunanjo ureditev želeli pripeti na večno pot kot bodočo promenado, ki bi, za katero si seveda želimo, nekoč bila namenjena izključno samo pešcem. Gre za obsežen projekt, pri katerem smo upoštevali vse zakonske in tehnične kriterije in bili hkrati izjemno pazljivi do okolja, v katerem se objekt nahaja. Sama gradnja je zahtevna predvsem zaradi inštalacij, ki so vgrajene v objekt namenjen znanstveno-raziskovalnemu delu na izjemno visokem nivoju. Za izvajalce gradnje in raziskovalce pa je projekt še posebej zahteven zaradi logističnega napora, ki ga predstavlja gradnja in selitev v dveh etapah. V novih prostorih bo delo veliko lažje organizirati. Diagnostični laboratoriji za analizo bolezni rastlin in za določanje gensko spremenjenih organizmov, ki zahtevajo nekoliko drugačno ureditev, so sedaj ločeni od raziskovalnih laboratorijev. Pridobili smo tudi najnaprednejšo opremo, kot na primer laboratorij za celično biologijo z novimi konfokalnimi mikroskopi, potem laboratorijski roboti, aparat za identifikacijo rastlinskih mikrobov in aparatura za fenotipizacijo rastlin. To pomeni res dobre možnosti za prebojne raziskave, ki bodo doprinesle k znanju za kmetijstvo bodočnosti, ki bo na eni strani do okolja bolj prijazno, pridelana hrana pa bo zelo visoke kakovosti. Prav tako bomo tudi slovenskim vladnim službam še naprej lahko nudili visoko strokovno podporo, pričakujemo pa tudi še povečano sodelovanje z industrijo tako pri nas, kot tudi v svetu. Biotehnološko stičišče predstavlja za naš oddelek pridobitev modernih laboratorijev, najsodobnejše opreme in specifičnih pogojev dela, kakršnih doslej nismo imeli. To nam bo omogočilo vrhunsko znanost na področjih, ki se prepletajo v našem oddelku. Genetske toksikologije, ekotoksikologije, biologije raka in imunologije s celično imunoterapijo. Med drugim smo opremili laboratorij za gojenje rib cebric, ki se vse bolj uporablja za preučevanje vpliva kemikalij na okolje in na človeka, ter laboratorij za tridimenzionalne in vitro celične kulture, kot so sferoidi in organoidi. Svoje dejavnosti bomo širili in razvijali nove raziskovalne pristope, česar se že zelo veselimo. Odkar je julija 2021 gradnja stekla, gre vse zelo hitro. A ne smemo pozabiti, da je zatem več kot desetletje prizadevan celotne ekipe na Nacionalnem inštitutu za biologijo, pri čemer sta moja predhodnika, profesorica Tamara Lahturenšek in profesor Matjaž Kuntner, pokazala izredno vztrajnost. K realizaciji so prispevali ministrica in dva ministra odgovorna za znanost, ljubljanski župan in Univerza v Ljubljani. Vzpostavitev inovativnega okolja, ki bo privlačilo raziskovalce in razvojnike iz Slovenije in tujine, krepitev znanstvene odličnosti na mednarodnem nivoju, še boljša podpora slovenskemu gospodarstvu in javni upravi, to je le nekaj koristi investicije v sodobno biotehnološko stičišče, ki bo imela multiplikativne učinke tudi za izobraževanje in komuniciranje znanosti. Prepričana sem, da se bo preko 30-milijonski vložek obrestoval dobro razvoja družbe in varovanja narave.